Začenjamo en lep dober večer. Začenjamo drugo izredno sejo občinskega sveta občine Vrhnika. Zdaj glede na to, da priporočila ne zdaj še veljajo, bi prosil, da se drži teh ukrepov, mislim, da so maske še potrebne. Saj tako so še... A niso potrebne? Aha, gospod Svarič je iz zaščite. Aha, no pa lahko damo maske dok, mislim, da bo veliko lažje delati. Verjamemo gospodu Sariču, ki je iz zaščite in reševanja. Smo. Čeprav sem mislil, ko imel masko, da bom hitreje končal, ampak bo dlej poslušal. Zdaj, drugo sejo je bila sklicana na pobudo 14 svetnikov, in sicer smo zahtevo prejeli 15.5.2020 in v roku 7 dni mora biti sklicana, tako je, da je v bistvu ta izredna seja sklicana v skladu s poslovnikom. V predlogu sklica seje je bilo podan predlagan dnevni red v 7 točkah, sicer vse točke, vseh 7 točk mora biti ne bilo potrebno, da so na izredni seji, vendar, ker se prepletajo, sem nekako ocenil, da je smiselno, da se vrsti vseh 7 točk. In pa, ker se govori o komunalnem podjetju in njegovem delovanju, sem dodal še 3 točke dnevnega reda, ki se pa navizuje na zadnjo skupščino komunalnega podjetja, kjer so se sprejemali sklepi in po odloku ustanovitvi javnega podjetja, komunalno podjetje Vrhnika je, če je glasovanje na skupščini nesoglasno, če ni soglasja, morajo iti te sklepi na občinske svete v roku 1 meseca. Zdaj pa od te skupščine, ki je bila 12.5. ni bila predvidena redna seja občinske sveta občine Vrhnika, tako da sem dodal še te 3 točke. Zdaj bom pa prebral predlagane točke dnevnega reda. In sicer prva točka, predstavitev poslovanja javnega podjetja komunalno podjetje Vrhnika d.o. v letu 2019. Druga točka, predstavitev nezakonitosti v odloku ustanoviti in organiziranje javnega podjetja komunalno podjetje Vrhnika d.o. Tretja, sprejem sklepov, tako je na začetku postopka spremembe odloka ustanovitvi in organiziranje javnega podjetja komunalno podjetje Vrhnika d.o. Četrta, sprejem priporočila županu občine Vrhnika ustavitvi postopka izbire direktorja javnega podjetja komunalno podjetje Vrhnika d.o. v času trajanja postopka spremembe odloka ustanovitvi in organiziranja javnega podjetja komunalno podjetje Vrhnika d.o. Peta, sprejem sklepov priporočilu župana občine Vrhnika o pravočasnem imenovanju začasnega direktorja javnega podjetja komunalno podjetje Vrhnika d.o. za obdobje 1 leta. Šesta, sprejem sklepov priporočilu nadzornemu svetu javnemu podjetju komunalno podjetje Vrhnika d.o. o pripravi elaborata o morebitnem izstopu katerekoli občine ustanoviteljice iz javnega podjetja komunalno podjetje Vrhnika. Sedma, sprejem sklepa o neprimernosti istočasnosti funkcije direktorja javnega podjetja komunalno podjetje Vrhnika d.o. s polnim mandatom in predsednika politične stranke ali liste. Potem so pa dane še 3 točke. In sicer osma, uporaba bilančnega dobička družbe javno podjetje komunalno podjetje Vrhnika d.o. Deveta, podelitev razrešnice za delo uprave javno podjetje komunalno podjetje Vrhnika d.o. za leto 2019. In točka 10, podelitev razrešnice za delo nadzornega sveta javno podjetje komunalno podjetje Vrhnika d.o. za leto 2019. Zdaj, glede na to, da smo v tele mali seni sobi Cankarjevega doma, bo, ko bi rekel, tole delovanje občinskega sveta nekoliko drugačno. Mičkan smo omejeni, ker nimamo ali je mogoče uspeli pripraviti turo, koliko dolg lahko kdo sprašuje, razpravlja. Nimamo bomo imeli, ko bi rekel, ročno uro, tako da se prosim, držite tega, ker, ko bi rekel, nimam zdaj moči sklopati zvočnik oziroma mikrofon. Kdorkoli bo sprašal, razpravljal, bo povabljen za govornico, ker so samo tukaj mikrofoni, to pa zaradi tega, da se bo dejansko slišal na posnetku, ki se snema. Ugotavljam, da smo sklepčni,
23 prisotnih od 24. Opravičilo je... prihaja, torej bo kmalo bomo prisotni vseh 24 svetnikov. Ugotavljam, da smo sklepčni in lahko gremo na sprejem dnevnega reda. Najprej odpiram vprašanje oziroma razpravo za predlagan dnevni red. Prosim za prijavo. Ja, zaključujem. Gospod Janko Skodar. Če je kratko, lahko temno, samo na glas, da se... Niso da izkoriščene pravne možnosti za tak način dela, pa to gotovo ne bo vredno. A ne se pravi, mi se pogovarjamo s tremi občinami, ki so družbeniki in na tak način delamo nekaj za tega, kar to ni prav. Zdaj, se zavrat, stvari se bi mogle drugačale in to s pogovarjanjem, ne pa za enostranskimi dejanji. Želim samo povedati, da zaradi tega se ne strinjam s to sejo, ki je razpisana in kot tako je zavračan in bom naslov sigurno proti temu. No, če prav razumem, se proti dnevnemu redu, sklic se je zahtevalo 14 svetnikov podpisanih in pač pravica je po statutu občine Vrhnika, da je skliče četrtina svetnikov in če je razlog za to, je potrebno, da je sklicena. Vkolikor jaz ne bi sklical, jo lahko predlagatelj skliče pač v naslednjem postopku. Torej, če ni več vprašanje, gospod Fefak. Da se peta pa sedma točka zamenjate ali pa združite. Ker se nekako niste v skupnem kontekstu. Lejte, to je predlagatelj točko, bom jaz vprašal prvo podpisanega Viktor Stadič, če se s to zamenjava strinja ali sicer dajem na glasovanje spremembo. Jaz menim, da samo združevanje pete sedme točke ni smiselno, da govorimo o peti o častnem direktorju, v sedmi pa govori politični pogovor, da direktorstvo na mandat. Ok, potem vi spravite predlagatelj ne znamenjava. V redu, potem dajem na glasovanje. Še eno vprašanje samo. Vi ne začeli samo za naprej, prosim, ko se odpira vprašanje na tih otrokih, ki ne bodo jih probali, pa trej. Po se odpigam, tako. Še gospod Hikar in gospod Kaselic. Zanima me glede prve točke. Prva točka je kompleksna. Mislim, da številke v dveh dneh težko pogledamo. Pogledali smo, kar smo lahko. Ne bi bilo smiselno, da to kakšen odbor pogleda. Saj odbor za gospodarstvo, da nam postavlja svoje mnenje. Jaz zdaj kot svetnik, tukaj sem dobil 140 strani poročila, pogledal sem si ga, kaj sem pa videl, je pa druga stvar. Čist, ponavadi se je to odbor za gospodarstvo, brano, če se jaz prav spomnim zdaj, če se jaz mi to pravi. Sicer je, vzalam, je bila praksa, da sem zašel na odbor, mislim, za finance. To je bil v predlogu sklica, pač v tem času niti ni mogel biti odbor sklican. Lahko se pa, kar tukaj je tudi sklep, da so občinski svet seznani s poročilom. Konc koncev lahko tudi na kakšni drugi seji oziroma na odboru se pregleda. Je pa tako, da poročilo komunalnega podjetja ga pregleda nadzorni svet komunalnega podjetja in revizijska služba, drugo se reči, služba pregleda in ko je to pregledano, v bistvu dejansko to sprejete in se mi samo seznanimo s tem. Ker to poročilo gre že dejansko v tej obliki naprej. Lahko pa na kakšnem naslednji seji, ker tukaj je sklep samo, da se seznanimo. Ne vidim težav v tem, če bi še o tem razpravljal. Ne, lahko. Če menite, potem vi kot župan dajte to na naslednjo sejo odbora za finance, pa ne dajem potem meni. Zdaj, če bo kakšna diskrepanca, bomo se lahko tem kasneje tudi pogovarjali. Gore, zavljamo. Še gospod Kaselic. Ja, jaz bi pa dal sem en predlog še na
sedmo oziroma peto točko, da se v besedilo nese, da tako direktor kot vršilec dolžnosti, kot predsednik nadzornega sveta ali člani komisije za izbiro direktorja ne morejo biti predsednik oziroma predsednica politične stranke v eni izmed občin ustanoviteljic. Hvala. Hvala, bomo to, v bistvu je to bolj točka za predsedanje sprejemo sklepa, boste lahko pač predlagali sprejemo sklepa. Sedaj da pa naprej na glasovanje. Predlog gospoda Feferja, ali se združite oziroma, če sem prav razumel, zamenja ta točki 7 in 5. Je bi to predlog? Ja. Torej, najprej dajem na glasovanje to, ali se točka 5 in 7 zamenjata. Prosim za glasovanje. Združite. Še enkrat, če so, a da se zamenjata ali da se združite? Ja, sem prav tako, da se združite ali vsaj zamenjata. Ja, dejte nekaj, da se odločite. Potem pa zamenjata. V redu, dajem na glasovanje, ali se točka 5 in 7 zamenjata. Prosim za glasovanje. Pa štiri je zapokljiv. Deset proti, pet za. A šest, pardon, šest za. Osem. Ja, dajte pa malo više, ker se ne vidite. Osem za. Ok, 8 za, 15 proti. Predlog ni sprejet, sedaj dajem pa na glasovanje celoten dnevni red, torej 7 točk predlagatelja in dodatne 3 točke na moje pobudo. Prosim za glasovanje. Sedem naj za, šest proti. Predlagam, da je red sprejet.